Lepo zdrav, sem Erika Brajnik iz Slovenije, sem predsednica Naturopadov Slovenije in danes bi vam rada z vami predstavila na tretjem evropskem kongresu, bi rada predstavila tematiko, in sicer utrujenost, post-covid utrujenost. Zato, ker zdaj bomo videli, no, bomo pa kar začeli, in sicer gremo naprej. Torej, naš logo združenja, tretji naturopatski kongres, letos online, promocija zdravja v času pandemije. Smo se združili, ta Evropa, ki je navidezno omejena in razdeljena z temi mejami, z tem in težkim dostopom med državami zaradi pandemije, se dejansko Evropski naturopatski svet združil v pomoč, da bi naturopatija pomagala in posamezniku med pandemijo. Zato, ker naturopatija zna biti zelo učinkovita v tem kontekstu in zdaj bomo videli, kako. Slovenija, naša Slovenija je majhna država v osrčju Evrope, dejansko šteje samo 2 milijona prebivalcev, vendar je tista država, ki je dala en tolken pečat, recimo za naturopate je pomembno, da je razglasila svetovni dan čebele. Čebela je neprogrešljivo bitje za naš planet in je tudi zelo pomembna, zato ker nam lahko proizvaja take produkte, ki nam tudi v COVID pandemiji zelo, zelo dobro pomagajo. Zdaj vidimo, kako imamo recimo v Sloveniji, kako je nas je prizadela pandemija. Od 2 milijona ljudi smo imeli 258 tisoč primerov približno, to je neka provizoriš statistika, ki je pač uradna. In od teh primerov smo jih imeli nekaj, ne dosti, ki so bili hudi, ki so potrebovali hospitalizacijo, ventilacijo, zdravniško pomoč. In 3/4 drugih primerov je pa bilo takih blažjih, to pomeni bolel glavobol, par dni, malo vročine, nič drugega, kaj dosti. Torej niso potrebovali zdravniške hospitalizacije, zdravniške oskrbe, tudi kakšnih protivnetnih kortizonu, ne. Vendar dejansko po tem času ljudje ugotavljajo, da so drugačni, da so utrujeni, da so nespeči. Torej, to stanje pa traja lahko tudi 3-4 mesece. V večini teh primerov, ko so imeli bilo tudi blago COVID obolenje, imamo ta simptom. Torej, 1/4 obolelih trpi za utrujenostjo. To je zdaj statistika na evropski ravni. Zdaj poglejmo malo, kako se virus širi v našem telesu. Torej, virus se prenaša po respiratornem traktu, torej pride noter skozi nos ali pa skozi usta, zato imamo te teste. Najprej se usede na ta možganski center del, zato se zgubi zvonjen okus in pol seveda posledično gre v pljuča. In posledično znanstvene raziskave navajajo, kako se usede na črevesje, na prebavni trakt. Torej, vemo, da tudi eno leto po COVID obolenju v blatu dobimo še sledi koronavirusa. In tam povzroča težave. In če mene vprašate, tam, oziroma tudi znanost potrjuje, tam je sedež te nevarnosti oziroma te težave glede utrujenosti. Zdaj vidimo, torej mi poznamo na svetu 3 velike tradicionalne medicine, kjer je recimo evropska tradicionalna medicina, pa imamo kitajsko tradicionalno medicino, pa imamo ajurvedo in potem seveda imamo tudi v Avstraliji svoj delež. Te medicine, evropska tradicionalna medicina, kot vemo, je zelo pomembna, iz nje je nastala naturopatija in se razširila povsod po svetu. In sedaj, v času pandemije, ona dobi na moči, mora dobiti na moči za pomoč človeku, evropskemu človeku. Torej, kaj pravi tradicionalna kitajska medicina? Tradicionalna kitajska medicina povezuje pljuča in debelo črevo, torej eno je organ, drugo je podorgan.
Ено е хладен орган, друго е топ орган и бомо право видели како то прегретие во дебелем чревезију поузроча тежаве и туди то утрујеност ки ја почутимо 3-4 месеца напред. Тоа имамо плюча, имамо кашал, луѓе чутио огромно слузи, мају дихално стиско, dejansko ta pljuča jih koronavirus prizadane, ja ali pa ne, sploh ni rečeno, lahko pa gre direktno v črevesje in tam povzroča težave ta utrujenost, kjer imamo pa povezavo med zgornjimi in spodnjimi možgani, kjer se recimo samo 90% serotonina, hormona sreče, proizvaja v črevesju, ki je antagonist melatonina, ki ga proizvaja epifiza, torej v možganih in ki dejansko ureja spanje. In 3/4, mislim, imamo težavo, kdor ima to utrujenost, ima dejansko težavo z tudi nespečnostjo. Mi vidimo, kako pljuča sveta gorijo. Lansko leto smo bili priča velikim težavam našega planeta oziroma pljuča sveta so gorela. To pomeni v Sibiriji, v Avstraliji, v Južni Ameriki in tako naprej. Zakaj pljuča sveta gorijo? Zato, ker je človek zmaličil zemljo, torej pljuča, zemlja, pljuča, črevesje. Mi vemo, dejstva so taka, nekaj statistike sem dobila, da žival v uzreji ne zdrži en dan brez antibiotika, zato ker bi poginila. Od 100% probiotikov, ki se na letni ravni proizvede v Evropi, 70% jih gre za živali. Živali imajo iztrebke, torej to je urin, blato, ki dejansko gredo v vodo, v zemlje, v zemljo in to pomoje. In ta zemlja potem pride teže obuhatena oziroma pH zemlje je nepravilen, zemlja naša kontaminirana, nima več dovolj kalcija, magnezija, železa, natrija, da bi izraslo iz nje dobro, zdravo, zdrava narava. In to, ta cikl se ne konča več, torej imamo živali, te odplake gredo v zemljo, v vodo, v reke in to konča v jezera, v morje in potem v oblake in potem spet pride na zemljo. Vse je že kontaminirano dejansko, zrak, voda, zemlja. Zakoni človeka so to dovolili, pohlep, egoizem človeka je to dovolil, zakone narave pa ne moremo kršiti in zdaj jih dejansko plačujemo. Saj so znanstveniki opozarjajo že vrsto let, da se ne ve, kako, kam grejo vse te antibiotiki, vsa ta zdravila, ker jih mi dejansko skozi ekskremente živali odpuščamo v naš planet. To so dejstva, ker sem jih dobila na ravni Italije in Italije, pač podatki, vendar jih lahko komot apliciramo na celo Evropsko unijo, zdaj smo vsi skupaj. In vidimo tudi mapico Evrope, kjer je pH nepravilen, tisto so črni deli in potem tako, dejansko beli deli so tle, kjer je vse ledeno ali pa kjer meritve niso bile izvedene, tako nekako. Drugo je pa vse kontaminirano bolj ali manj zelo. Tako da tudi mi imamo svoj pH, tako kot ima naša zemlja različne vrednosti pH-ja, ki je tudi kontaminiran, tudi naše telo mora vzdržati en določen pH. Recimo želodec mora biti kisel, če je želodec preveč kisel, imamo to refluks, če je preveč bazičen, poraste helikobakter pilozdi. Vidimo, kako 12-sternik, tanko črevo morata biti bolj bazična, vidimo, kako črevo in anusni del mora imeti svoj pravi pH. Znanost tudi razlaga, kako nepravilen pH možganu povzroča porast Alzheimerja in demence. Kako nepravilen pH v menopauzi povzroča suhonožnico, kako nepravilen pH v vagini v preproduktivnem obdobju povzroča vaginalna vnetja. In zdaj, kdo ureja ta pH, urejejo
te bakterije. Tisoče, milijard, milijonov bakterij, ki morajo biti tudi raznovrstne in morajo naseljevati sluzi našega telesa. Tako lahko vzdržimo, da so sluzi, recimo bronhialnega trakta, elastične in prožne, bolj ko so trde, bolj se na teh sluzeh nabira, na teh stenah nabira sluz in tam lahko pride do bronhitisa, pljučnice in tako naprej. Naturopat, če gledamo vzročnostno po naturopatskih načelih, dejansko prvi vzrok je baza. Ta baza mora biti lepa, čista, torej našega telesa, tako ko je baza zemlje, ki mora biti lepa, čista. Če baza zemlje je kontaminirana, takrat bo rasla rastlina, ki je šibka, ki ima premalo železa, ki ima premalo kalcija, magnezija in jo bo paraziti hitreje napadli. In zato jo bomo mogli več kropiti. Če pa baza dobra in rase močna zdravila, rastlina, napadalci ne pridejo do nje in ne pridejo do živega in ne rabimo jo niti škropiti dosti. Mi smo pa zmaličili to našo bazo, to našo zemljo in dejansko ona zdaj je nekako to toksemijo vrla sebe, ko človek vrže bolezen iz sebe. In tako tudi naši mikroorganizmi, mi zdaj vidimo, kako eno presaditev mikrobiote dejansko ti zagarantira zdravje. Človek, ki mu presadijo mikrobioto, ima reumatoidni artritis ali pa fibromialgijo, drug dan je zdrav. Nima nobenih simptomov bolezni, te vnetne bolezni, ne? Ta vnetja, koronavirus povzroča vnetje, veliko vnetje v debelem črevesju. Takrat, ko pride do tja. Torej, moramo zagotoviti, da te milijarde bakterij ostanejo vedno raznovrstne in da se obnavljajo in da jih je dosti različnih in da ne porastejo patogene. In vidimo, kako pljuča sveta in pljuča človeka dejansko gorijo zaradi zemlje, pehaja zemlje nepravilnega, kar je tudi peha človeškega telesa dosti krat nepravilen. Torej, ta povezava je zelo močna, s tem, da vzročnostno naturopatsko gledamo, je bolj pomembna zemlja, je bolj pomembno črevesje, ko pa simptom pljuča oziroma drevo. In poglejmo malo dejstva. Recimo vidimo plažo, kjer so ljudje leta 1960 bili na plaži. Kaj opazimo? Dobro, da so vsi skupaj in da zdaj mi nismo, to je spodbitno dejstvo. Ampak predvsem to, da so vsi suhi, tle njene debele osebe. Pogledamo 2019, kjer je človeški zakon tisti, ki proizvaja take izdelke, ki dopušča, da ne napišemo povzrokača raka na take izdelke, ki so polni sladkorjev, nenormalno nasičeni z sladkorjem in polni barbil in vseh sort packari. In pol imamo produkt, take otročičke, kjer imamo tudi prsa pri fantih že nakazana in kjer imamo tudi določene izcedke, zato ker je tako veliko hormonsko neravnovesje v telesu, kjer pH absolutno ni pravilen. Tako sliko imamo zdaj mi na plažah, dejansko najprej je bilo to v Združenih državah Amerike, zdaj se razširilo po celem svetu in seveda tudi žival, ki naravno bi mogla biti suha, smo jo poredili in so take zmaličene zdaj. Narava tega ne bi nikdar naredila, to vam hočem povedati. Torej, vidimo, kakve so posledice 500 tisoč na evropski ravni, torej 500 tisoč smrti letno zaradi nepravilnega sedečega stila življenja in nepravilnega prehrane. Dejansko na naše zdravje, naš stil življenja, tudi dejstvo, kako spimo, stil življenja, športna aktivnost, torej spanje, športna aktivnost in prehrana vplivajo na naše zdravje na zadnjih 80%. To so neizpodbitna dejstva. Kaj mi jemo vsak dan, kaj uživamo, to je zelo pomembno. Da smo vsak dan športno aktivni, to je zelo pomembno, zato je svetovna znanstvena organizacija za zdravje razglasila tistih famoznih 10 000 korakov na dan. In dejansko higiena spanja, ne? Koronavirus na tem smislu ne pusti spati, zato ker imamo to nespečno skupaj za to utrujenostjo, prav zaradi nepravilnega pehaja telesa, kjer porastejo patogeni mikroorganizmi.
Evo, 80 milijard letno na evropski ravni porabimo prav za diabetes, za infarkt, za raka na debelem črevesju in dojki, ki so samo posledica tega dejstva neaktivnosti. Torej, med letom 1994 in 2014 je procent pač teh ljudi, ki imajo sedeči način življenja in neaktivnosti, porasel iz 55% na 67%. In seveda nam v tem primeru koronavirus ni nič pomagal. Kako se toksemija kaže samo na nosečnosti? Poglejte, ta črta tukaj, ki jo vedno več nosečnic ima in ki naše mame tega poznale niso, je dejansko dejstvo. To so toksini, ki iz telesa niso šli, zato ker so šibka jetra in ledvice. In to je toksemija, ki potem dejansko napade lahko tudi otročička oziroma jo pokasira in ki lahko povzroča ta dermatitis, ki je zelo, zelo razširjen med otročički v Evropi. Torej, zelo pomembno je, da ženska se med nosečnostno zredi, kolikor je treba tistih 9-12 kg. Če se zredi 20-25 kg, ne bojo cepiva kriva zaradi dermatitisa otroka, ampak sigurno to, da je doživel v fetalnem obdobju veliko toksemijo mame. Tudi znanstvene raziskave so pokazale, kako 80% žensk v Franciji, recimo, ker je bila narejena raziskava na Francozinjah, imajo pomankanje železa, ne absorpcija železa, je zelo pomembna, to železo, ta mineral, ki nas dela bolj človeške, nas prizemlji v tem virtualnem svetu, je tisto, ki se najtežje absorbira. Zato, ker potrebuje pravilen pH telesa, je tako kot akvarijska ribica, rečem jaz, to črevesje in ta železo, ker potrebujemo res idealne pogoje, idealne vrednosti kalcija, magnezija, natrija, kalija, osnovne minerale, da se bo to železo, ki je tako dragoceno in ki nas dejansko prizemljuje, je esenca naše krvi, naše obrambe, naše moči, dejansko absorbira, tako da ženska ne se zredi čim manj med nosečnostjo. Mi vidimo, da 80% organizmov v našem telesu je neutralnih, če pa oni dobijo nepravilen pH, ki ga mi hranimo, pol poraste Escherichia coli, Candida albicans, Helicobacter pylori, razni streptokok in tako naprej, tako naprej. Tako da naše telo, naša baza telesa nudi dejansko bazo za porast in zagon in razširitev koronavirusa tudi med drugim in razne druge bolezni, kot smo videli že zdaj. Torej, mi hranimo te mikroorganizme, samo mi jih hranimo in zaradi našega nepravilnega vedenja oni porastejo in potem mi imamo težave, tako kot so tudi gljivice, razna mikotična obolenja, ta kožna plesen, kar dejansko spet govori o bazi nepravilnega pH-ja, recimo, no, v Sloveniji ima ogromno ljudi težave z zglivicami na nohtih in ta je posledica, zato ker imamo veliko kulturo kruh, vsi radi jedo kruh. Slovenija nastaja, slovenski narod je nastal iz podrejenega ljudstva. To so bili kmetje, so bili ljudje, ki še zdaj ljubijo naravo, so povezani z naravo in je bilo ni bilo meso, ker ni bilo toliko mesa ali pa rib, da bi jih uživali, tako kot recimo malo bolj kulturo Italijani ali pa Francozi, ampak dejansko se je jedlo veliko majhen kosek mesa in veliko skruha. In kadar pridemo mi v krizo, veste, ta kruh, ki so ga jedli predniki, ti daje eno gotovost, ti daje eno emocionalno moč in med koronakrizo so v Sloveniji vsi pekli kruh, vendar ta kruh je zaradi pH-ja zemlje, ni več tako kvaliteten, ni več tako dober in sigurno ne daje tako pomoč telesu, ko si mi mislimo, je dosti bolj emocionalna kot pa fizična. Dejansko kupovati je potrebno meso, ki je brez antibiotiku, brez hormonu, torej živali, ki niso v izreji in tudi ribe, ki so ulovljene in negojene, zato ker tam vsaj imamo manj možnosti, da bi dobili toliko hormonov in antibiotikov, kot pa sicer jih imajo.
Vloga črevesja v našem telesu. Torej, črevesje uravnava naš imunski sistem. Dejansko poskrbi za naše zdravje, tu je sedež imunskega sistema. Črevesje ima metabolično delovanje in imunomodulacijsko delovanje, metabolična presnova. Imunomodulacijsko delovanje malo kdo pozna, ampak je to bistvo zdravja dejansko, proizvaja vitamine B, encimatsko delovanje, ureja absorpcijo hranil, sploh tanko črevesje in uravnava propustno črevesne sluznice. Ko vidite sluz na blatu, je to zelo slab znak, pomeni, da propustno črevesne sluznice je bila zmaličena, da patogeni bodo kmalu šli v kri, ampak v teh črevesnih sluzeh je sedež imunskega sistema. In to pomeni, da te sluzi, pač da je neko vnetje v črevesju in da te sluzi ne delujejo pravilno. Takrat imamo nekaj naturopatskih pomoči, ki pomaga temu. Bomo videli še, kaj so. Imunomodulacijsko delovanje pa vplivajo dejansko na imunoglobuline in tle upihne vnetje. Torej imamo te sluzi malt, balt, galt. Kjer je galt tisti pomemben, ker deluje na gastrointestinalnem traktu, torej imamo bronhialni del, gastrointestinalni del je dobršen del, 50%, seveda so sluzi, limfatične sluzi tudi tiste pomembne, torej vse naše bezgavke, vse naše žleze. In potem imamo še ta bronhialni del, črevesni del, ki ga koronavirus napade v zadnji instanci, je tisti, ki je zelo problematičen, zato korona se tja nekako skrije. In tam iz tam je treba nekako iztrebiti, da ne bi prišlo do ponovnega zagona, porasti oziroma da ne šibi imunskega sistema. Funkcija torej, imunoglobuline povzroča vse povežena sekretorno komponento, ki nastaja v epitelskih celih sluzi in poraste v sekretorni imunoglobulini. A, to so znanstvene raziskave, kako dejansko imunski sistem ima sedež v črevesju. Torej imamo eno, prva obrambna linija je prirojena, druga obrambna linija je pridobljena, Peyerjevi poloji, limfociti T, limfociti B, kjer dejansko ta pridobljena linija je tista, ki jo mi hranimo vsak dan, ne, je odraz našega stila življenja. Spanje, ki ureja tudi pH spanja v našem telesu, zato ker telo počiva in se lahko regenerira, prehrana in telesna aktivnost. Disbioza, torej na disbiozo so prvi prehranski vzroki, jatrogeni učinki, torej zdravila, črevesne težave in psihične motnje, zato ker zgornji možgani vplivajo na spodnje možgane in obratno stres, možganskih stres vpliva tudi na našo prebavo. Nekdo, ki je pod stresom in dejansko ima kakšen zagovor, kakšnega izpita, dejansko vemo, da ga požene na blato ali pa nekdo, ki gre na potovanje, doviži stres tega potovanja, ga tudi zapre. Tako da dejansko imamo ta stres, ki iz možganov se zrcali na prebavo in obratno. Nekdo, ki ima dobro mikrobioto, bo dejansko doživljal manj stresa in bo lažje prebrodil krize in tudi depresija ima sedež dejansko v črevesnem delu. Tako da je to našo stil življenja zelo pomemben na to razplet pol in samo dogajanje v času pandemije. Tukaj vidite, kako imamo neznanstvene raziskave, ki pravijo, kako dobro mikrobiota, jih je ogromno na spletu, kako vpliva na naše zdravje. Vidimo tukaj, zdaj bom to malo povečala, vidimo tukaj iridologija je veda, ki sicer ni še dosti poznana, vendar naturopatije si pomagamo z iridologijo, z aurikuloterapijo, z refleksno masažo, z vsemi meridijani po telesi, aktivacijo meridijanov po telesi, refleksnimi točkami stopal, za uravnavati
telo, energijo v telesu in toksine, in tudi za razpoznavati. Irologija je ena od metod tradicionalnega opazovanja, ki je že tudi v Bibliji o njej govorijo, evangelist Luka govori o njej v Bibliji. Dejansko nam govori, opazovanje telesa je zelo pomembno, ker naše telo nam govori, kje so težave. Tukaj vidimo eno oko moje stranke, ki ima ulcerozni kolitis, in vidimo, kako imamo tukaj v sledeh debelega črevesja in tak znak, ki je imela ona že prej, sicer ta znak vendar zelo blagi, in se je po koroni ji zelo povečal, predel pljuč je čist, vendar debelega črevesja pa zelo nasičen. Tukaj imamo tudi, samo tu se zdaj ne vidi, ker imam samo desetkratno povečavo, hemoragični znaki. Hemoragični znaki so tisti, ki kažejo o vnetju, torej ona že človek, ki ima ulcerozni kolitis, je zbolela za korono in je dejansko imela težave ne toliko s pljuči v bolnici, ni bilo nič dejansko, pet dni utrujenost, en dan vročine ali pet ur vročine in to je to, vendar potem je bilo par mesecev utrujenosti, velike utrujenosti, ki izvira prav iz črevesja. Potem imamo tukaj, čakajte, da gremo naprej, imamo en drugi znak, pogledajte tukaj, ki dejansko tle so pa orang prizadeti hemoragični znaki, ki so predel črevesja in pljuč, vidimo tukaj vse, črevesje in pljuč, hemoragični znaki, to je prav nasičenost v črevesju in predelu pljuč in ta oseba dejansko ima hude težave za sprebavo, ima takih znakov na irisu, hemoragičnih znakov, nisem jaz do zdaj veliko jih videla, pa sem iridologinja že 12 let. In so zdaj za to koronakrizo se kar pojavili, to kaže na vnetje, na veliko vnetje v črevesju, kjer je prisotno recimo pri stranki sluz na blatu. Ne? Občasna sluz na blatu, utrujenost, nespečnost. Sindrom kronične utrujenosti je je to bolezen in vključuje več sistemov, živčni sistem, prebavni sistem, skeletni sistem. 2,5 milijona ljudi je prizadetih s tem sindromom in ta kronična utrujenost bomo videli, kako ima vzrok prav v črevesju oziroma v tej kronični vnetju črevesja, kjer potem seveda porastejo patogeni. Torej, tu govorimo o razne raziskave, govorijo, kako črevesna mikrobiota lahko pomaga pri dejansko ozdravitvi koronavirusa. Da ta mikrobiota dejansko skrajša čas okrevanja, post-covid okrevanja, to hočem reči. Tukaj imamo tudi znanstvene raziskave, da dejansko že določeni sevi bakterij vplivajo na kvaliteto spanja, recimo, da dejansko črevesna mikrobiota je povezana z boleznimi dihal, to so znanstvene raziskave, ki govorijo, in da dejansko črevesna mikrobiota lahko pol izboljša stanje koronavirusa, torej že tudi znanost je povezala pljuča in črevesje, tako govori že davno tega tradicionalna kitajska medicina. Torej, energijsko, torej ta serotonin, proizvodnja serotonina v našem telesu je zelo pomembna in ljudje dejansko, ki imajo težave z diabetesom in tako naprej, ga proizvajajo manj serotonina, zato ker se proizvaja v črevesu in če imamo mikrobioto diabetika, je taka, kjer so dejansko poraščeni patogeni in rada poraste kandida na takem pH-ju nepravilnem in zato dejansko znanstveno študije govorijo, kako tudi ta proizvodnja serotonina pride zmaličena, če je nepravilen pH. In kot sem že rekla, serotonin je antagonist melatonina, melatonin je pa hormon spanja. In tako, da če serotonina ni dovolj, bo tudi melatonina ne bo dovolj. In tako naprej se zgodba ponavlja in vleče.
Naturopatija išče vedno prvi vzrok težave. Prvi vzrok težave, da ne zbolimo, je zdravo telo z zdravim pehajem, z zdravim črevesjem. Če zbolimo, delujemo na črevesju, zato da bomo čim prej prišli k sebi, da ne bo kronične utrujenosti, da ne bo nespečnosti, to vam hočem povedati. Torej, nove študije govorijo, kako pač ta dosti prehrani sadja, zelenjave, polnozrnatih živil, fermentiranih živil, kjer imamo dosti laktobacilo zdajalco, nudi boljšo ozdravitev oziroma boljšo bazo, da se COVID ne prime ali pa da se prej pozdravimo. Tukaj spet iste študije vključujejo, kako se pač virus širi, kako ga dobimo v pljučih in v črevesju in kako ostane dolgo še v debelem črevesju. Naturopatske rešitve so zelo enostavne. Potreben je kraljevski zajtrk, mi imamo v Sloveniji že rek kraljevski zajtrk, siromaška večerja, torej da večerje so zelenjalne, alkalne, bazične, recimo s trotnicami, ki malo nasitijo, medtem ko zajtrki morajo biti zelo močni, kraljevski, z sladkim in slanim, lahko tudi delam normalno, slanim delam, mislim jajce. Veliko študij znanstvenih naturopatskih govori o kurji juhcih, kako kurja juha krepi dejansko pljuča, ampak tudi dejansko bakterije debelega črevesja in to boste opazili tako, da kada boste srkali kurjo juhto, če imate v črevesju nepravilne bakterije, boste proizvajali veliko plinov. In česen. Česen je zelo dober, zato ker dejansko deluje antibiotično in antimikotično na naše telo, je zelo velik, že zelo veliko zdravilo. Zdaj jaz ga uporabljam samega z vodo, zato ker takrat deluje dejansko kot zdravilo zelo močno in ga pijemo zvečer pred spanjem z vodo, zrežemo česen na koščke in ga pijemo zvečer z vodo in nam bo razkužilo cel prebavni trakt. Če ne moremo, rečemo, joj, ima moje telo ne prenese celega stoka česna zvečer pred spanjem, prav točno tako je povedano, tvoj pH želodca je nepravilen, zato ne prenese celega stoka česna. Nekje treba začeti, probajte vsaj z enim koščkom česna zvečer pred spanjem, dobro tudi je zdravo tudi za otroke. Najboljše je samo česen, brez kapsul, brez kapljic, brez tinktur, ampak živi česen, zato ker ima največ vitalne energije, ki je v naturopatiji zelo pomembna. Z česnem zaradi črevesja lahko naredimo tudi klistir, mali klistir, nič invazivnega, vzememo deci in pol vode, jo damo na ogenj, da zavre, damo noter en strok česna, ugasnemo, pustimo, da se skladi, precedimo in za to vodo naredimo klistir. Klistir, torej, probamo, da ta voda se zadrži v našem črevesju 3 minutke. Na začetku bo malo težje, pol bo šlo, recimo, da to naredimo en teden. Enkrat na teden za eno obdobje, dokler ta utrujenost ne mine. In ta česen bo dejansko upihnil ta voda, aromatizirana z česnem, na četku groznega, bo dejansko pa uredila pH in bo upihnila vnetje v debelem črevesju, zato ker v takem vnetju ne gre pregrevati s temi moksami in kar naturopatija pozna, ampak dejansko gre osvežiti zelo dobro, tudi zdaj je poletje, smo v Evropi, morje, moč morja vam bo uredila, če vsak dan plavate v morju, ko greste na dopust 30 minut, vam bo morski tlak, minerali, oligoelementi in vse, kaj morje ima, dejansko vam bo uredilo, vam bo pomagalo urediti pH telesa, zato ker bo tudi osvežilo, ohladilo pregreto pljučni del, pregret črevesni del in tako, da tudi morje bo pomagalo. Boh ne daj, greh bi bil, da bi šli k morju in da bi potem plavali v bazenu, to vam hočem reči. Ker naša zemlja, kljub njeni toksemiji, je dejansko še vedno naša in je pa še vedno polna energije, mi smo njeni otroci in k njej se lahko zatekamo, ko nam je hudo in imamo težave. Ljudje smo si podobni, nič smo pa enaki, neki imamo genotipskih znakov, neki imamo fenotipskih znakov,
smo tudi na irisu videli, tisti hemoragični znaki so fenotipski, genotipski ne morejo biti, ker so nastali, nastanejo potem. Ljudje smo vsi drugačni, vendar koronavirus je tak virus, ki napade vse nas, ne glede na višino, na barvo kože in na kontinent in na državo v Evropi, ali pa če je temperatura hladna ali pa topla in si z naturopatskimi tehnikami lahko veliko, veliko pomagamo. Hvala lepa za vašo pozornost, lepo mi v čast je bilo, da sem bila lahko z vami. Prav lep pozdrav iz Slovenije. Čau, čau.